Hele, krompirčki, moji špela tukaj, prehranska svetovalka za celostno rastlinsko prehrano. Danes nadaljujemo z še eno pomembno temo in sicer spet se bomo malo dotikali kritike rastlinske prehrane oziroma kritike visokohidratne, nizkomaščobne prehrane. Zaradi tega, ker morate razumeti te kritike in morate razumeti, zakaj so te kritike zelo slabo osnovane, zato da vas ne bo vsak sosed, ki vam reče, da low fat itak ne deluje, da vas ne bo vsak sosed v to prepričal. Čakajte, rabim malo. Banana smuti. Dober, dober, dober. Skratka, da ne bom cmokala, ker meni kritizira za to. Za vse me kritizira. Skratka, zelo veliko kritikov rastlinske prehrane oziroma nizkomaščobne rastlinske prehrane pravi, ja, rastlinsko, pa ne glede na to, ali so stari 18 let ali 20 let, oni se to spomnijo, ne. Ja, že v 70-ih se je probala nizkomaščobna prehrana, pa ni to delovalo, ne. Ni to delovalo, pa tudi piramida, prehranska piramida, ki jo priporočajo v šolah, je tudi narejena na nizkomaščobnih, pa vidite, kam nas je to pripeljalo. A ne, ta prehranska piramida ne deluje, zaradi tega, ker so ljudje zmeraj bolj debeli. In bomo danes pogledali, zakaj to niso točne izjave oziroma kaj je bil low fat v 70-ih, kako so low fat interpretirali takrat, kaj je v bistvu ta pravi low fat oziroma ne bom rekla low fat, kakšna je ključna razlika med low fat iz 70-ih let in med celostno rastlinsko prehrano, kalorično zadostno celostno rastlinsko prehrano, ki jo priporočam jaz, pa boste pa sami na osnovi tega zaključke vlekli. In pa pogledali si bomo te trditve glede prehranske piramide in tega, da prehranska piramida ne deluje, ker so ljudje enostavno debeli in bolni. Ok, gremo pogledat. Prvo, kar morate razumeti iz celega mojega konteksta, je to, da hrane ne moramo gledati kot vsote njenih posameznih delov. Se pravi, hrane ne moramo gledati zgolj kot maščobe, ogljikovih hidratov, beljakovin in te zadeve, ampak hrano moramo vedno gledati kot celoto. Kot skupek vseh teh zadev pa še mnogo več in tako bomo hrano veliko boljše razumeli. In zdaj bomo pogledali, kakšen je pristop iz 70-ih let, ko so pač določeni raziskovalci ugotovili, da je velik vnos maščob povečan z rakom, povečan s srčno-žilnimi boleznimi, recimo Ansel Keys je bil en od teh raziskovalcev in on je vedel, kaj v resnici pomeni low fat, medtem ko interpretacija low fata v komercijali, v prodaji, je bila pa precej drugačna. Zato je tudi Ansel Keys, mislim, da je živel do 105. leta. To je, by the way, tisti isti raziskovalec, ki ga priporočam v videih o stradanju. Zelo dobre študije ima in ja, njegovo življenje in tudi to, da je živel do 105. leta in da je bil precej zdrav in vitalen, tudi kaže o tem, da je sam zelo dobro upošteval svoje lastne nasvete in svoje lastne znanje in mu je to prišlo v praksi zelo prav. Tako da, ok, gledamo pogledati, kaj so pod low fat smatrali v 70-ih, ne? Ko so določeni raziskovalci, kot je recimo Keys, ugotovili, da so maščobe problem ali pa da so nasičene maščobe iz živalske hrane problem, so, bom rekla, mediji oziroma proizvajalci prehrane to razumeli narobe, pa verjetno so to razumeli narobe za nalašč, ker če ne bi se marsikera stvar nehala prodajati. In potem je bilo tako, ne, namesto, da bi recimo mleko, ki ima zelo velik delež maščobe, zelo velik kalorij iz maščobe, da bi mleko zamenjali za vodo ali pa sadni sok, ki je popolnoma drugačna substanca, ali pa da bi ga popolnoma nehali piti, so oni naredili to zadevo, da so samo mleko posneli, se pravi, da so iz mleka vzeli dol maščobo. Druga zadeva, ki so jo isto narobe razumeli, je bila to, da so mislili, da je recimo piščančja prsa, da spadajo pod low fat, medtem ko recimo piščančja bedrca ne spadajo pod low fat in so samo bedrca zamenjali za prsa. Kaj je to pomenilo? Da še zmeri ta, no se bom pa razložila, ampak sam da si predstavljate, se pravi, low fat iz 70-ih je zamenjal piščančja prsa, in piščančja bedrca. To je bilo vse, kar so naredili. Jogurte so še zmeraj jedli, sem da so bili low fat jogurti.
Celo uporabljali so margarine, pa rastlinska olja, zaradi tega, ker je bilo rečen, da pač nasičena maščoba škoduje ožilju in nasičena maščoba dejansko škoduje ožilju, ampak ožilju škodujejo tudi rastlinska olja, ki so pregreta ali pa tudi hladno stisnjena, no, zaradi različnih vzrokov. Se pravi, oni so sam zamenjali eno mast za drugo mast. Eno meso za drugo meso, eno mleko za drugo mleko istega porekla. Tudi, če so jedli rafinirano hrano, ni bil važen, sam da je bil kao low fat. Ampak zdaj, če pogledamo dejansko pod drobnogledom ta low fat, to ni bil low fat, oziroma to je bil samo low fat, ni bil tudi high fiber in podoben pristop. Se bom razložila. Skratka, če si ti jedel low fat hrano, recimo čisto pod en tak primer, si lahko jedel hrano popolnoma brez vlaknin, lahko si pojedel precej velik živalske prehrane in si bil ti tehnično pod temi pogoji 70-ih let, ti si bil še zmeri low fat. Se pravi, zjutraj si lahko dan začel recimo z belim kruhom in namazano gor recimo na tanko namazano margarino in potem si recimo zraven popil en kozarec posnetega mleka, pa gor dal na kruh recimo piščančja prsa in je bil to kao low fat. In bo si za kosilo si jedel spet neka piščančja prsa, zraven si jedel, ne vem, riž ali karkoli tazga, neko solato in to je bilo to. Se pravi, še zmeri si imel meso na krožniku recimo. In bo zvečer si jedel posneto skuto z, ne vem, jagodičevjem, recimo zdaj se zmišljujem, in to je bilo to. Se pravi, pri tem low fatu je še zmeri bilo recimo 20-30% kalorij je bilo še zmeri izvira maščob, še zmeri je imel človek visok vnos beljakovin, ki ga je Colin Campbell v kitajski študiji in tudi drugi raziskovalci so ugotovili, da je visok vnos beljakovin povezan z večjimi stopnjami raka, z mutacijo celic in z raznimi temi stvarmi. Se pravi, pri tem pristopu, ki je bil kao low fat, je bilo še zmer velik beljakovin, velik živalskih beljakovin, ki jih telo ne želi toliko presnavljati. Tako da to je bil problem in še zmer je bilo relativno velik maščobe noter, ker tudi če ti malo posnameš mleko ali pa če ti ješ recimo piščančje prsa, piščančje prsa so praktično celotna narejena samo iz beljakovin in maščobe. Se pravi, je delež beljakovin oziroma delež maščobe v tem mesu kalorijsko gledano še zmeraj visok. Zdaj pa da pogledamo, kaj ta živila, ki so označena low fat, nimajo. Lahko nimajo vlaknin, vi lahko jeste bel kruh, pa ste low fat, pa sam bel riž, pa ste low fat, pa sam cukr, pa ste low fat. A ne, po tistih kriterijih. Pa lahko jeste piščančja prsa, pa ste low fat, pa potem na koncu dneva, ko se pogleda razmerja hranil, vi še zmer jeste 30% maščobe, ali pa 40% maščobe celo, pa 30%, ali pa recimo 30% maščobe, 30% beljakovin in 40% recimo ogljikovih hidratov. A zdaj to pomeni, da ste vi low fat oziroma da vi jeste zdravo? Ne. Zato je treba zmeri stvari v globino gledati. In žal moji kritiki stvari ne gledajo v globino in sam ponavljajo neke stvari, ki so jih slišali na nekih podcastih ali teh zadevah in rečejo, v 70-ih to ni deloval, stari so pa 18-letniki ne vejo, kaj je bilo v 70-ih. Tako da prosim vas, kadar kritizirate neko stvar ali pa kadar se delate pametne, dajte pejte vsaj pogledati, kaj so dejansko v 70-ih priporočali kot low fat. Pejte pogledati, kaj kardiološko združenje, ne vem, Slovenije ali pa Amerike še danes priporoča kot low fat. Piščančja prsa. To ni hrana, ki jo priporoča Caldwell Esselstyn, ki je bil edini človek, ki je s prehranskim pristopom dokazano obrnil napredovanje srčno-žilne bolezni. No, zdaj pa poglejmo, kaj je pa polnovredna rastlinska prehrana brez dodanih koncentriranih maščob, da boste videli razliko. Kaj tle noter spada? Živalskih izdelkov tukaj ni. Ne prs, ne bedrc, ne ničesar od tega ni. Se pravi, to je razlika med prvim pristopom. Druga, kaj vključuje ta pristop? Vključuje velik hrane, bogate z ogljikovimi hidrati, kar pri tem v low fatu niti ni nujno, zaradi tega, ker vi lahko jeste posneto skuto. Pa ste in low carb, in low fat, in low vse. Se pravi, tukaj je velik žit, velik krompirja, velik sadja, velik zelenjave. In to niso samo živila, ki imajo veliko ogljikovih hidratov. To so živila, ki imajo poleg tega tudi velik vlaknin. To so živila, ki imajo velik antioksidantov, ki pomagajo, da se pač celice boljše regenerirajo oziroma, ki nas ščitijo pred škodo, ki nastaja v našem telesu zaradi prostih radikalov. Ogromna razlika.
vlaknine, voda, ogljikovi hidrati, vse te stvari nam tudi pomagajo, da bolj škakamo, zaradi različnih razlogov, ki sem jih naštela v svojemu videu o prebavi. In ko mi pogledamo sestavo te hrane, je precej drugačna, kot kar sestava tiste hrane prej. Maščob je okoli 10%, beljakovin je okoli 10%, 90% je pa ogljikovih hidratov. A zdaj vidite razliko? To je precejšna razlika. To je lahko razlika med življenjem in smrtjo. Med tem, da ozdravite ali pa da ne ozdravite. In če boste sledili prvemu principu low-fat prehrane in ne boste imeli rezultata, kakršnega si želite, potem ne mene obtožujte, da je to moj pristop, da je to kao low-fat, ker to ni low-fat. Oziroma, to ni celostna rastlinska prehrana, to, o čemer vi govorite. Ni. Pri celostni rastlinski prehrani sicer lahko dodate recimo manjše deleže sladkorja, ampak osnova je še zmeri krompir, riž, fižol, sadje, zelenjava. Tisto je samo za dodatek energije. A ne? In to me moti, ko kritizirate neki pa pametujete eni glede nekih stvari, pa niti ne greste preveriti, kaj pomeni low fat essence. In pol še zadnji argument, ki tukaj velja. Piramida je low fat. In mi imamo to piramido že 10-20 let, pa piramida ne deluje, ker smo ljudje debeli. Zdaj vam pa tako povem. A ljudje upoštevamo navodila samo zato, ker nam jih nekdo da? Pa jade. Se veste, kako je. Imate v kraju, imate, ne vem, zebro, da zaid čez cesto, vi pa greste čez 10 drugih prehodov ceste. Pa vas pa tam zbije avto, boste rekli, ja, zebre ne delujejo. Ja, zebre ne delujejo, ker ljudje ne hodijo čez zebre. Prehranska piramida ne deluje, ker ljudje ne jejo po piramidi. Pa pejte pogledat, kva ljudje kupujejo. Pejte pogledat, kva ljudje jejo. Ljudje vsak dan jejo praznične jedi, kjer je 50% kalorij iz mesnih izdelkov, iz mlečnih izdelkov, iz jajčnih izdelkov. Jaz poznam, lahko na prste ene roke preštejem ljudi, ki dejansko jejo tok majhne količine, bom rekla, živalskih izdelkov, da jih jejo recimo samo enkrat na teden, dvakrat na teden in s tem padejo piramido. Vsi drugi ljudje noben ne je po piramidi. Če jejo živalske izdelke, jih jejo ne enkrat na dan po 50 gramov, jih jejo trikrat na dan po vsaj 100 do 200 gramov. Da vam dam primer, vam bom dala primer enega jedilnika, da boste si predstavljali, kaj je v resnici. Zdaj bomo pogledali primer jedilnika, rečemo po piramidi. Primer jedilnika po piramidi. Recimo začeli bi z zajtrkom, z oseni kosmiči sadjem, potem bi za malco pojedli 3 kose sadja, pa 1 kos kruha, to je vse, high carb low fat, kakor je. Pri tem, mogoče bi zraven še kakšen orešček pojedel, ampak malo. Potem bi za kosilo bi pojedel eno veliko solato, zraven bi imel riž, pa grah, pa zelenjavo, pa mogoče kakšen košček piščanca. Potem naprej popoldne recimo, da bi imel, ne vem, kompot s sadjem ali pa kaj tazga in za večerjo bi imel recimo zelenjavno mineštro. Ok, bi imel zelenjavno mineštro, pa bi pa spil, ne vem, še en kozarc mleka recimo. To bi bilo recimo nekako po piramidi. Zdaj vam bom povedala, kako ljudje dejansko jejo, da boste videli, koliko odstopajo od piramide, zato da ne boste taki bedari govorili, da piramida obstaja in ne deluje. Se pravi, primer jedilnika ene moje stranke prednje prišla k meni. Zjutraj so jedli recimo kruh, puter, pa marmelado, ali pa recimo 2 jajci pa kruh. Se pravi, imamo že živalski izdelek, ker recimo pol kalorij zavzame iz krožnika. Druga zadeva, ko smo v službi, recimo jemo mesno ali pa zelenjavno lazanjo, v bistvu sploh nima veze, ker tudi zelenjavno lazanjo ima noter sir, pa mleko, pa te zadeve in zraven jemo solato, ali pa recimo ženske, ki hočejo shujšati, jejo solato s tuno. Se pravi, prvi obrok je vseboval živalski izdelek in to ne mali živalskega izdelka, drugi obrok je vseboval živalski izdelek, potem, ko ljudje pridejo domov in jejo kosilo, recimo jejo eno navadno rižoto s piščancem ali pa zrezek in krompir, opa, spet imamo živalski izdelek noter, spet zavzema velik del kalorij, to ni piramida, to je neka kocka, po kateri jemo. In za večerjo, kaj ljudje recimo jejo za večerjo? Eni jejo kruh pa salamo, eni jejo kruh pa sir, eni jejo mlečni riž, eni jejo spet solato pa noter nek beljakovinski vir, pa dajno od feta sir, pa vse te zadeve. No, zdaj pa primerjamo mi ta dva jedilnika. Kjer je po piramidi? Prvi ali drugi? Prvi. Kjer je bolj podoben mojemu jedilniku? Prvi. Po kateremu imajo ljudje rezultate? Po prvem. Kaj imajo pa po drugem ljudje? Debelost, težave z zaprtjem in razne druge stvari, o katerih govorim v svojih videih. Tako da prosim,
Ne mi reči, da piramida ne deluje, pač ljudje ne delujemo. Ljudje jemo lih, kar nam paše, kadar nam paše, zaradi tega, ker nimamo jasnih navodil, kaj jest, koliko jest in kdaj jest. In vsa ta jasna navodila imate vi v mojih priročnikih, ne pa v medijih. A če imate še kakšno vprašanje na to temo, napišite spodaj. Če vam je bil video všeč, dajte mu thumbs up. Če vam ni bil, dajte mu thumbs up ali pa me raj kar blokirajte, da me ne boste gledali. In to je to. Se vidimo in slišimo naslednjič.